Tako da spoznavajo, imajo veselje s tem tudi poznajo
svojo tradicijo in pa jasno, zane kot mladi so ustvarjali in tudi želijo temu dati svoj pečat. To je tudi popestritev turistične ponudbe, tudi v letošnjem letu, posvečenem kulinariju temu. Eto, pa povedete, kaj bi lahko recimo si ugledala, kako je prihodnost od tega, kaj bi mikrofon na tega. Jaz si več obetam od teh dijakov, moram jih pohvaliti, da so za svojo starost oziroma mladost zelo resni, zavzeti, so jim izrasti, imajo polno idej, jasno nekaj svoje glave, nekaj v šoli, veliko pa tudi pogledi, kjer so na praksi. In mislim, da najvišji sistem je temu, da mladi imajo ideje in pa da tudi znajo tradicijo vezati za sedanjost oziroma pogledajo naprej. To za me največje bogastvo. Ime, priimek? Marija Tomaš. Arti Vanšek, pa profesorica kuharstva, kaj sva, hvala. Vtis je, da prevladujejo fantje. Koliko vas je deklet? V tem razredu nas je pet. Od? Mislim, da smo mešan razred, tako da približno nekaj. In v tem projektu je užitek sodelovati. Kako ga občutiš, recimo, projekt Ajdovi krapi, kaj je to zdaj? Ja, nekaj novega, no. Nekaj novega smo se naučili, recimo, prej nikoli nisem tega delala, tako da bo, ja. Kdo je večji umetnik? So fantje večji kuharski umetnik ali dekleta? Oboji. Ime pa primer? Maja Tavčar. Maja Tavčar, hvala. Thank you.